Drage gledalke in gledalci, lepo pozdravljeni v novi kroniki tedna. Pod poncami se je od četrtka do danes uspešno odvil planiški praznik. Z izjemnim uspehom slovenskih smučarskih skakavk in skakavcev, pa tudi v znamenju muhastega vremena. A organizatori že lahko potegnajo črto pod prireditev, ki je v Zgornjesavsko dolino znova privabila številne navijače od blizu in daleč. To tudi tokratna planica takšna, kot smo jo pač vajeni, torej polna gledalcev, polna navijačev. Veseli smo, da so se odzvali v takšnem številu in veseli smo, da je zopet polna gledalcev in seveda tudi ob slovenskih uspehih takšna, kot smo jo vajeni. Torej, planica preseškov, največje športno tekmovanje v Sloveniji in takšnega si ga želimo. Poskrbeli so tudi za spremljevalni program. Planica ni samo športno tekmovanje, planica je dogodek z veliko začetnico. Torej, poleg športnega tekmovanja pripravljamo tudi množico drugih dogodkov, spremljevalni zabavni program v planici, posebej zvečer v Kranjski gori in seveda ob bok temu tudi poslovne konference, skratka res obilo dogajanja in to je tisto, kar naredi ta dogodek še tako poseben. Zaključek zimske sezone je bil torej, kot se spodobi z izjemnimi poleti naših orlov, lepo kuliso, ki je šla s televizijskimi prenosi širom v svet in tudi polnimi turističnimi kapacitetami v dolini. Te dni gostimo največji tradicionalni dogodek v občini Kranjska Gora, zaključek v smučarskih poletih. Letos planica praznuje tudi 90 let prve organizacije mednarodnih poletov oziroma mednarodne tekme v skokih. Veseli smo, da nam bo očitno tudi vreme naklonjeno, tako da bomo letošnjo zimsko sezono res lahko zaključili s tako lepim dogodkom. Samo tekmovanje je pomemben dogodek tako za naše gospodarstvo, ker se v tem času nekako podaljša zimska sezona. Napolnijo se kapacitete, bom rekla nastanitvene kapacitete. Po podatkih velikega hotelirja so polno zasedeni, kar je zelo pomembno. Poleg tega pa je dejansko planica tradicionalni dogodek in pomemben tudi zato, ker ga tako obiskovalci kot navijači in seveda tudi mediji ponesejo ime Kranjske Gore v svet in ne samo ime Kranjske Gore, ampak tudi ime Slovenije. Letos so obeležili tudi nekaj obletnic. Razlogov za obisk letošnje planice je bilo res obilo. Poleg 90-letnice prvega mednarodnega tekmovanja v smučarskih skokih v planici, seveda tudi prvič finale ženskega svetovnega pokala, pa potem slovo Petra Prejevca. Skratka, res pestro dogajanje in to je tisto, kar je naredilo to tako posebno planico. Od profesionalne športne poti pa se je v planici poslovil tudi slovenski as Peter Prejevc. 31-letni skakalec iz Dolenje vasi je poudaril, da je odločitev o zaključku kariere zorela zadnji dve leti. Zdaj se bo posvetil družini, ki ga je celotno kariero podpirala. V Karavanškem predoru so ta teden slovesno obeležili preboj druge predorske cevi. Gre za enega od najpomembnejših infrastrukturnih projektov v državi, ki bo izboljšal pretočnost prometa med Slovenijo in Avstrijo, pomemben pa je tudi za samo kranjskogorsko občino. Danes je bil slavnostni preboj druge cevi predora v Karavankah. Izvajalec, ki je bil sicer izbran po dolgem postopku, je uspešno uspel prebiti cev in nekako priti na avstrijsko stran. Sam predor Karavanke oziroma druga cev predora Karavanke bo končana v naslednjem letu. Potem pa se bodo lotili obnove prve cevi predora Karavanke, tako da lahko šele konec leta 2029 pričakujemo, da bo promet razbremenjen tudi skozi našo dolino in da se bomo nekako razbremenili oziroma da ne bo več dolgih vrst pred predorom Karavanke. Predor Karavanke je najdaljši cestni predor v Sloveniji, hkrati pa tudi edini enocevni avtocestni predor v državi. V letu 2019, kot zadnjem predkoronskem letu, je predor na dan prevozilo v povprečju 11.952 vozil, od tega 1.393 tovornih. V letu 2023 je bilo vozil 13% več in sicer 13.505, od tega 1.697 tovornih.
Od odprtja je skozi prvo cev zapeljalo več kot 83 milijonov vozil. Pet električnih kombi vozil, ki jih je nabavil javni zavod Triglavski narodni park, bo služilo za javne prevoze prebivalcev v parkovnih občinah Kranjska Gora, Bohinj, Tolmin, Kobarid in Bovec. To bo pripomoglo k umirjanju prometa in posledično blaženju podnebnih sprememb, prebivalcem pa bo zagotavljalo večjo kakovost življenja. Občine, ki smo v Triglavskem narodnem parku, smo kandidirale na sredstva oziroma na razpis Ministrstva za okolje, prostor in energijo in sicer za vozila, električna vozila. Ta električna vozila moramo uporabljati, bom rekla, za naše občane in seveda tudi za obiskovalce v smislu ohranjanja okolja in razbremenjevanja oziroma nekako meritve prometa. Občina Kranjska Gora je bila na razpisu uspešna, tako da smo pridobili električni kombi. Glede na to, da je občina Kranjska Gora tista, ki ima dve zelo pomembni državni cesti, zelo obremenjeni v poletnem času in hkrati tudi domačine v odmaknjenih dolinah, bi prosila gospo Henriko Zupan, županjo Kranjske Gore, da v bistvu nam predstavi, kakšne cilje oziroma kje vidi izzive in predvsem kako vidi reševanje problematike in hkrati umeščanje vozila v letošnjem letu, pa mogoče tudi v bodoče. Hvala. Lep pozdrav seveda tudi v mojem imenu in v imenu občine Kranjska Gora. Veseli smo, da smo del tega dogodka, tako da nas čaka eno vozilo, ki bo zanesljivo služilo svojemu namenu. Tako kot je bilo že večkrat rečeno, tako v prvi vrsti bomo mi vozilo uporabili za naše občane, ki živijo v odročnejših delih, kot na primer prebivalci Radovne, kjer dejansko nimamo nobenega javnega prevoza. Tam si želimo, da bomo, moram reči, srednješolce morda omogočali, da bojo prišli lažje in hitreje do šole in seveda tudi starejšim občanom, da bodo morda prišli do zdravnika, do trgovine in na ta način sem prepričana, da bomo naredili velik korak. Druga zelo pomembna zadeva, za kar bomo uporabili kombi, je pa seveda prevoz obiskovalcev. Kot veste, se občina Kranjska Gora že dolgo časa za državo in seveda tudi ostalimi deležniki trudi za umirjanje prometa v dolino Vrata in seveda tudi Vršič. V bodoče si želimo omejiti tudi vstope v ostale alpske doline in dejansko bomo kombi uporabili v poletnih mesecih za prevoz obiskovalcev. Zdaj v prvi vrsti za v dolino Vrata in sicer v času, ko nimamo organiziranega javnega prevoza, bom rekla bolj v tistih zgodnih urah in seveda v poznih urah, ko se obiskovalci, planinci vračajo z naših lepih koncev pač nazaj v dolino. Tako da prepričana sem, da bomo avto z veseljem uporabili, koristno uporabili. Občina Kranjska Gora, županja Henrika Zupan. Tako da tudi zahvala, da se je občina prijavila na razpis, da samo trajnostno mobilnost spodbuja z električnim vozilom in pa za ta način strmi k podnebni neutralnosti do leta 2050. Tudi tukaj verjamem, da vozilo ni prvo. Tako da iskrene čestitke. Hvala. Hvala. Ni zadnje. Prvo. Ni zadnje. Leta 1999 je organizacija UNESCO 21. marec razglasila za svetovni dan poezije z namenom promoviranja branja, pisanja, objavljanja in učenja poezije po vsem svetu. V knjižnici Kranjska Gora so svetovni dan poezije letos obeležili z literarnim večerom z odličnim poetom Ferijem Lajnščkom, ki je v pogovoru z Moniko Sušan predstavil svojo pesniško zbirko Med nama je angel. Večer je z uglasbeno poezijo iz pesniške zbirke prijetno popestrila Ditka. Že v dopoldanskih urah pa so v knjižnico povabili učence osnovne šole Josipa Vandota Kranjska Gora. Mlade bralce je v svet poezije popeljal Andrej Rozman Roza.
Zdaj pa, drage gledalke in gledalci, prelistajmo še koledar prireditev. V ponedeljek 25. marca ob 17:30 bo v knjižnici v Kranjski Gori bralni klub. Vodila ga bo Katarina Kejžar. Mlajša otroška dramska skupina pri kulturno-prosvetnem društvu Josip Lavtižar Kranjska Gora je pod režijsko taktirko Metke Frelih pripravila novo premiero Polonca in prijatelji. Premiera bo v sredo 27. marca ob 18. uri v Ljudskem domu v Kranjski Gori. V četrtek 28. marca ob 17. uri bodo v knjižnici v Kranjski Gori pogovornice o vzgoji iz prakse v prakso. Vodi jih Franja Krevzel. Turistično društvo Rateče Planica, sekcija za ročna dela, vabi na razstavo ročnih del rateških deklet in žena od sobote 30. marca do vključno ponedeljka 1. aprila. Vse dni od 10. do 18. v prostorih krajevne skupnosti Rateče Planica. Toliko smo, drage gledalke in gledalci, pripravili v tokratni kroniki tedna. Želim vam prijetne dni, ki so pred nami, in nasvidenje do prihodnič. Pa srečno!